vlada enostavno si napisala drug zakon, po katerem bo ta posel izvršila. Ne, zakonodajno pravna služba in enako smo mi napisali v ustavni obtožbi, je upozorila, da to posega v kar 5 členov ustave. V prvi člen ustave, ki pravi, da je Slovenija demokratična republika, v drugi člen ustave, ki pravi, da je Slovenija pravna država, v tretji člen ustave, ki pravi, da ima v Sloveniji oblast ljudstvo, v 44. člen ustave, ki ljudstvo daje pravico do odločanja o javnih zadevah v tej državi in v 90. člen ustave, ki nam daje pravico do referenduma. Z enim samim dejanjem je ta vlada načela kar 5 temeljnih členov ustave. Začenši s tistim, da smo demokratična država. In mislimo, da je to zelo ilustrativen, zelo zgovoren primer, zakaj ta vlada nima mesta v Sloveniji, če naj ta ostane demokratična republika, zato vlagamo ustavno obtožbo.